Neandertalci so bili ena izmed človeških vej, ki je izumrla ob koncu zadnje ledene dobe. Na podlagi genetskih analiz znanstveniki domnevajo, da so bili rdeče lasi in svetlejše polti. Neandertalcem ne bi postregli s hamburgerjem, ker niso živeli v ZDA, tudi sušijem iz Japonske in tortiljo iz Mehike ne. Živeli so namreč v ledenodobni Evropi. Do zdaj so odkrili več kot 400 njihovih okosti. Postregli bi jim torej lahko kar našo kremšnito.